vihar. Vihar mi gre čez pot in v plašč se moj upira. Zlomiti hoče moj upor. Ne upor, božjast nemira, kadar razpne popotni plašč kot ptič, rojeno svobodo se zdim in silo dvojnih kril borim se s to usodo. Tako grem jaz, tako gre vsak, kdor čuti cilj v daljavi. Če usoda ustavi mu korak, on se izoprstavi.